Naš praznik je vedno, kar to dopuščajo razmere, obeležujemo z velikim številom dogodkov. Se naša društva zelo dobro delajo in ustvarjajo veliko zanimivih stvari in prireditev. Letos smo lahko veseli, da se z izboljšanjem epidemiološke slike večino teh dogodkov lahko zopet izvede z minimalnimi omejitvami. Osrednja in najpomembnejša prireditev je prav gotovo slavnostna seja občinskega sveta s podelitvijo občinskih priznanj. Letošnjo bomo to obogatili še z odprtjem novozgrajenega gasilskega doma, ki bo danes takoj po tej seji predan v namen našim članom prostovoljnega gasilskega društva Bistrica ob Sotli. V prazniku občine je prav, da se ozremo v iztekajoče se leto in se spomnimo vsega, kar smo doživeli. Leto 2020 je bilo v vseh pogledih nekaj posebnega. Prav gotovo si ga bomo zapomnili po nepredvidljivi epidemiji COVID-19, ki je v veliki meri zaznamovala celotno dogajanje v občini. Nažalost so bile odpovedane mnoge načrtovane javne prireditve društev in organizacij, ki so v Bistrici ob Sotli sicer vedno dobro obiskane. Čeprav je bilo v občini dosti manj družbenega utripa, smo bili dokaj delovni in uspešni na večino področij. Ob lanskem občinskem prazniku smo svečano odprli nove prostore knjižnice, ki je bila zelo pomembna investicija v kraj, ker naše knjižnice ne gre samo za izposojo knjig. Tu se odvijajo razni literarni, pogovorni večerji, štuzijski krožki, pravlične ustvarjalce, ustvarjalske delavnice in za veliko dogodkov, ki povezuje ljudi v našem kraju. Kulturno društvo je organiziralo virtualno obeležbo kulturnega praznika in tudi sicer z uporabo novih tehnologij poskušalo ostati v stiku s svetom. Uspešno smo zaključili naložbene projekte, ki smo se jih zadali. Zaključen je projekt Urban Obrt, s katerim se je uredil pomožni prostor v delu objekta Kobronka, kjer so deponirana tudi električna kolesa, s katerimi se bomo lahko obiskovalci popeljali po območju starih obrti, si ogledali projekt na stalno kovaško zastavo, ter med drugim obiskali tudi lokalnega kovača, ki bo predstavil svoje delo v živo. V drugi polovici lanskega leta smo pričeli z investicijo izgradnje novega gasilskega doma. Investicija je uspešno zaključena, na kar sem zelo ponosen. S predstavitvijo gasilskega doma bomo na stari lokaciji pridobili še kako potrebne prostore za planirano investicijo gradnje vrtca in telovadnice s podzemno garažo pri osnovni šoli Bistrica ob Sotli. Gradbeno dovoljenje smo v začetku tega meseca že pridobili in izkoriščam tukaj priložnost, da se zahvalim upravni enoti Šmarje pri Jelšah, načelno z načelnico, za res korektno in hitro odzivnost, kar ni najbolj pogosta lastnost državnih služb. Hvala lepa načelnica in dobrodošla v Bistrici ob Sotli. Po planu poteka investicija hidravlične izboljšave vodovodnega sistema v občini Brežice in Bistrica ob Sotli. S strani države imamo potrjeno investicijo, ki se bo sofinancirala s kohezijskimi sredstvi. Z gradbene dele se bo pričelo v drugi polovici letošnjega leta. Eno od večjih izvedenih investicij predstavlja tudi sanacija podzemnih hrastov, ker smo z pomočjo državnih sredstev uspešno rešili problem podzemnega zemljišča, ki je ogrožal kar dve stanovanjski hiši, nekaj gospodarskih poslopij in tudi cest. Za potrebe nadaljnjih investicij smo izvedli načrtovanje nakupe objektov in zemljišč. Občina Bistrica ob Sotli gradi in soustvarja po svojih močeh slehanje od nas. Še posebej uspešni smo, kadar stopimo skupaj. Dokaz za to so številna aktivna društva in posamezniki, ki so v tekočem in preteklih letih v občini postigli prav poseben pečat. To so ljudje, ki so leto za letom v naš kraj prinašali svoje znanje, talente, izkušnje, ustvarjali dobre zgodbe in s tem nesebično prispevali k razvoju naše občine. Svetniki občine Bistrica ob Sotli.
župani iz sosednjih občin, župana iz sosednje Hrvaške, gospe in gospodje. V veliko veselje mi je vedno prijeti v Bistrico ob Sotli, še posebej zato, ker me vedno sprejmete z odprtimi rokami. Rad pa sem tukaj vedno takrat, ko praznujete. Danes bom sicer malo manj, ampak bom izkoristil to priložnost za kako drugo zadevo, ker verjamem, da boste imeli še pomembne stvari, ki se bodo zgodile tukaj. Občina Bistrica ob Sotli je ena manjših občin v Sloveniji, ki pa danes praznuje 30. rojstni dan. Slovenija ima izjemne posameznike, ima velike gospodarske uspehe in ima tudi velike razvojne potencijale. Že v rosnih letih, s 13 leti, je postala polnopravna članica Evropske unije in zdi se, da smo do sedaj naredili en ogromen korak ali pa premik naprej. Pred nami ni dovenih meja, so le izzivi. Izzivi, ki pa jih bomo znali rešiti, če bomo združili vse potencijale ljudske, umske in prenehali z delitvami, ter se usmerili naprej. Na podoben način, jaz mislim, da se lahko pohvalite tudi v vaši občini Bistrica ob Sotli. Imate velike uspehe na področju kulture, na področju športa, na področju prostovoljnega dela. Vse to vas postavlja ob bok velikim. Zato pa, da vas postavimo ob bok velikim tudi na razvojnem področju, smo pa odgovorni na našem vladnem nivoju. Vsebe jaz, ker sem odgovoren za gospodarski del delovanja naše vlade. Tudi tukaj je že župan omenil, so se zgodili pomembni premiki v občini Bistrica ob Sotli, podjetje A-Sistemi je prevzelo Ljušo tovarno Gorenja, podjetje ZIP, brato Simona in Ota Narata, je poslišen največji zaposlovalec, še posebej pomembno je, da se ukvarja z temi visokotehnološkimi zadevami in čestitke vsem, ki prispevate tem, da se na tem področju v občini Bistrica ob Sotli zadeve odvijajo naprej. Tukaj ne moremo mimo, tudi mimo ostalih podjetnikov, obrtnikov, kmetov, ki vsak na svojem področju skrbijo za to, da imamo tudi na tem področju delovna mesta. Naša naloga, vladna naloga, naloga ministrstva in pa v programu naše stranke, ki jaz vodim, Stranke modernega centra, je zapisano, da želimo imeti Slovenijo za vse. Slovenijo za vse na način, da bo povsod v vsaki občini možno mladim ustvariti družino, dobiti dobro delovno mesto in delati poslovno kariero.